Po političnem prepričanju sem primorski fundamentalist. Po literarni usmeritvi sem realistični romantik. Se ne spada zraven, ma to je edino, kar bi lahko rekel. In tako včasih se zmislim kakšno transplantacijo stvari, ki so bile svoj cajt v današnji cajt. In tako je ratala ta štorija. Pred več kot 200 leti nam štorija govori, da strašno so nervozni bili naši nonoti. Če kaj jim je spalilo, če kaj jim ni bilo prav, so hrofat v oku prasca natakali na kol. An vse so mu pobrali, kar vrijedna je bilo. Požarli v rajski klijat je vse vino, vse meso. Jan pole so hroficu, abe, tisto pustmo stat. Da vidni pot domov bi so še zažali hrat. La la la, la la la, la la la, la la la, la la la. Zdaj pravijo, da ne dela več takih sreči, ka zdaj ba je živimo v civilizaciji, kjer treba ti ne delat, če dobro znaš gobcat, ma če hareš ko živina, pej moreš krop zdržat. Jaz sem, ko zdaj se reče, nekvalificiran kmet, jen kusak mec na vzmjeram, sem dosti potrpet, nervozen zdaj ratavam, pomagat si ne znam, ma se nisem kriv, če tako jaz prednika imam. La la la, la la la, la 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 la. U meni zdaj prebuja spet puntarski se duh, mars k tiru vidim monu, kaž zrezes nume kruh. Ja nikdar neč ne djela, ko samo iz kruha drek. Ma čakte, čakte pršu, bo zlati srednji vek. An takrat ko spet pride tisti zlati cajt, ne skrbte z navorodje, si bom pravo najt. Sam se moderniziru, sekirce nimam več, ma tudi se z motorku bi padla glava preč. La la la, la la la, la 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 la.